se namreč bliskovito povečuje. Razlog pa je v bogatejših družinah, ki so ugotovile, da se v kombiju peljejo bolj udobno kot v klasičnem avtu. Sploh, ko so v igri še prostočasne dejavnosti. Kolesarjenje ali pa deskanje, naj bo z veslom ali pa jadrom. Slednjim avanturistom se turnejo prikupi z uporabno poklopnimi sedeži. No, mi smo v tem konkretnem primeru sedeže obrnili v način za sestankovanje in še šesterec mladoletnih potnikov je na poti nad vse užival in še bolj bi užival, če bi ima starša spredaj pustila glasbo naviti še bolj na glas. Kakorkoli, turnejo ponuja možnost CarPlaya, a poročamo, da je Fordov vmesnik Sync 3 po našem mnenju eden najbolj intuitivno urejenih. Tokrat smo preizkusili verzijo z najmočnejšim, torej z več kot dovolj zmogljivim motorjem. Mi bi se zadovoljili že šibkejšim, zagotovo pa ne bi pozabili na samodejni menjalnik, ki ima sicer štorast način ročnega prestavljanja, a saj v resnici kakšne resne potrebe potem niti ni bilo. Menjalnik je dobro sledil našim željam. Sploh pa na avtocesti, kjer smo tako ali tako več časa vozili prostonožno z aktivnim tempomatom. Poročamo še to, da so stranska drsna vrata nadpovprečno lahka, prtljažna pa nadpovprečno težka. Da elektrika zanje ni na voljo v tovarniški ponudbi, se nam zdi tudi turnejova glavna pomanjkljivost v primerjavi z dražjimi potniškimi, bolj strogo namenskimi družinskimi kombiji.